Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Na terenu danes tukaj na občini oziroma pred občino ta trenutek stojim, da izvem, kaj je bilo narobe s tem novim električnim avtobusom, tako imenovanim Majstrom, ki je začel z vožnjo po mariborskih ulicah, nato pa po 18 urah delovanja zastav oziroma je prišlo do napake oziroma zastoja. Ta je sicer zdaj že odpravljena, pa vendar. No in ker vidim tam nekaj metrov stran Majstra in Tončka in ker to neke vrste spada pod občino režijski obrat, tako ali tako, avtobus Majster, pa tudi bom kar jo ustavil. Majster, Tonček, reporter Milan, dober dan, zdravo. Milan, zdravo. Majster, pa kdaj sem jaz vam rekel, v petek sem že vam rekel, da prišel, kaj si prišel, ne, glej, edino pravilno. Ja. In kaj, ja prišel si zaradi avtobusa, ne? Ja, res sem prišel zaradi te okvare, pa to, ne? Ček, glej, dajmo se nazaj vrniti malo. Ker to bi mogli tako se spustiti s penino, not pa to, samo to je plastično, to dvig, bog ve, kako bi se to odzvalo, ne, material pa vse to. Zakaj pa? Če pa je Majster. Ja, to je... Če pa Majster, je! Če pa kdo drugi si zaslužil tote mesto avtobusko Majster? Pa samo letio se enih 25 štilov za tote grable, pa to popravo, veš koliko je stročko pri hrano v občini? Pa kaj ti si blesal, sem ti stokrat rekel, da se ne imenuje avtobus po meni, pa se spravi delat. Glejte, majster, jaz vem, vi ste skromni, samo skromnost na stran. Trebalo bi toti celi avtobus, mislim, majstra, oblepiti v toto folijo. Vedno ono sliko, ko smo na drevi gor, mojo sliko tako lahko odrežijo, bek, toko da ste sami, vi gor. Kaj bom tam, ko majmun zgledam zelo tebe na drevi gor, to gor damo, pa ne bom... Ne imenuje se avtobus po meni, ti zadnjič povem, ne lapaj tega, pa mi ne delaj sramote. Pa kdo te je to nasral? Če te naserjejo? Kaj ste nori, vi pa ne bojo me ljudje z občine nasrali, če so mi čestitali vsi. Če so mi rekli, da bo je še malo manjši prišel pa Tonček, samo to ne dalje govorite, to je skrivnost še. Odprti, taki golf avte, bolj za poleti, no. Po pa pridejo, čez nekaj cajta prijejo pa še trije čist mali, to bojo pa pelkoti. En, dva, nehaj, no nehaj, no imela probleme. Regres je dobo pa vse butl, zdaj pa tako, ne menuje po generalu, majstru. Pa kaj te ima general z avtobusom? Pa takrat je elektrike, ni bilo konj živo, ajde da daš konja, pa mu daš ime majstra, pa ne moš avtobusa električnega po... Dobro, kaj si blesal, nima po meni imena, ti pravim. Kaj boš neho? Le, kak me skrom, kak me pa to dvigne, zajde ne bi me nekega spoštovanja, jaz za majstra, točno bi mu skočil not. Pa kaj si blesal, daj mi mir! Kaj je bilo sploh narobe z avtobusom? Programska neka napaka, virusa, kaj se smo to hitro rešili, pa to je to tele, ko z Kitajske prišel, pa je laptopa priklopil, te pa veš, kaj to ti... Pravi, se delat budalo, no pa ti pa prekini. Ja, dobro. Idi v strezne službe, vprašam. Hvala lepa, do naslednjič ne bo zabite resnica, ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi. Nemo, verjame, pod njem je bus.